Z nami je gospod Dušan Donko, ki bo danes tukaj v stavbi univerze predaval o moško-ženskem orgazmih moških in žensk. Kaj bomo danes slišali? Ja, probali bomo na čim bolj preprost način povedati, kaj pomeni to pri moškem, kaj pri ženskem, seveda, kako to skupen kombinira, da prije do najboljših rezultatov. Zdaj, vi, koliko sem obveščen, se ukvarjate predvsem z tem duhovnim vidikom spolnosti, orgazma, pa me zariva, pravijo, da se v bistvu vse te človeške frustracije in stres manifestirajo in predsotki in kompleksi manifestirajo v odsotnosti orgazma. Bo to držalo? Ja, načeloma redno orgazem, ali pa bi rekli naravno orgazem, omogoča tudi delovanje možganov, kar pomeni potem tudi preko normalno odziv življenja. Zdi se tudi, da je poleg denarja orgazem tisti, kateremu nekako stremi na tem svetu se vse vrti okoli spolnosti. Zakaj je temu tako? Načelam, spolnost je najmočnejša energija, ki jo fizično lahko zaznamo in seveda potem tudi recimo, pripomore k temu, da nekdo, ki prodaja recimo, gume, tudi uporabi mlada dekleta, da lažje proda, ker dansko ve, da spolna energija vse poganja ali pa pritegne. In kakšna je, kaj je situacija? Ne vem, najbolj poznate slovensko problematiko, malo bolje. Slovenci smo orgazmični ali nismo? Smo. Hvala lepa.